Produkcijska skupina Manga. TV Dobar dan, TV Dobar dan. TV Dobar dan, TV Dobar dan. Poslušaj, jaz tega enostavno ne morem understandat. Pa kaj je bilo tem ljudem? So čist zmešane, goddammit, pa a se tebe kaj sama kaj se dogaja? Meni se tudi zdel malo čuden, no? A malo čuden? To je bilo fejst čuden. To je bilo tako, kot bi heden za compral. Se pravi, za čira čarov pa slovenske. Ja, meni tudi tako zgledal. Ja, a vidite zdaj, kako je meni težko delati s temi amaterji? Seveda vidim, ki. Samo to je ta Marta Bulškar mama. Ja. Ni mama drozga. And jaz zmeri pravim. Simpli je ta Marta Bulše. Ja. To pa sploh ni res. Kako da ni res? Ja, sej ste delali v Ameriki. Sej veste. Ja, sem delal, ja. Hej, Amerika je Amerika. Ja. Pa ste tam videli take igralce? Mislim, a ste tam videli take amaterje? Šurde ne, v Hollywoodu. Tam so vsi aktorji same zvezde, same stars. Vsi se te pripeljejo v črnih velikih limotah. Vsi imajo bodyguarde okoli sebe. Ženske so tako fajn spadrecane. Pa pa stima zdaj tu. Pa vsi imajo svoje tiste agentce. Tacga igravca bi mi rabili tukaj v naša TV žajfenca. Tacga! Tu bi bila ta prava ideja. Je ameriški igralec. Ja, ampak te stvari stanejo, ne? No jo. Kakšen dolar imam pa še tam pri kraju bisage, kaj. Pa imate že koga tako konkretno v mislih? No jo, če naben mu napoveš, ga imam. Ta zadnj cajt, ki sem bil v Ameriki, sem bil na private party. En sem spaznal tistega rakuna, ki je v tistem filme igral bodyguarda od uneta črne pevke, no, kaj že bil... Kevina Costnerja. Točno, Costnerjevga Kevina. Kaj, da bi on kar prišel sam na TV Dobar dan? Jo, jasne. Pa bom, da ne bomo cela bajtah ne mogor hodile, ali kaj? Sem... Kako pa mislite, da se bo on znajdu med temi našimi amaterskimi igralci? Kaj? On je ameriški igralec, profesionalec, kaj? Kaj se nam znajdu? Je tak odprt človek, iha. Ja, že, ne, ampak kako se bojo teli naši odzvali? Mislim, po mojem bojo sam tam stali pa debel gledali. Ja, tu imaš pa prav, veš. Ja. Je tu navarno. Iha, pa imaš kakšen predlog, kaj narediti? Ne vem, mogoče bi lahko, tako zgolj ideja, recimo za ta del zamenjali Emanuelo, Ano, z eno igralko, ki bi bila bolj kos tej nalogi. Najslaba ideja. A imaš kakšna v glave? Ja, če ne bi šlo drugač, bi lahko jaz. Amanda, pa sej smo šla tu že skuze dvakrat. Pa služe, jaz tebe rabim, da me ne pišeš scenarij. Ja, za profesionalnega igralca je treba profesionalni dober scenarij imeti. In še posebej za tacga igralca, kaj tukaj ekspenziv mora biti kratek in jedrnat. Kratek, ne maram kratkega. Ja, pa kaj poj? Pa veš, kak je njegova urna postavka? Goddammit. Dobro, Mr. Smith, jaz bom to super zrihtala. Ampak prosim, še enkrat premislite glede tega, da bi jaz tudi igrala. Dobro, bom premislil. Pa čakaj. Sem že. Ana bo igrala. Se je ljede navajene, ja. To bomo pa še videli. No. Pa Leja, ste pa užaljena. TV Dobar dan, TV Dobar dan, Ana
samo miran in frane. Pri zofju klapi nič skrito ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Schmidt, Izidor in Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, soli za mučenika. Pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. Ako čupije, račune plača. Bello, benissimo. Kdo pod mizo velik znar obrača. In kdo je slaven, kdo brez stanovanja. Kdo koga ljubi, kdo se komu klanja. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Simpo je pa malo boljše. Ja, gospod Mr. Smith. C7. Nič. Nič. A4, nič. No, takole. Z gospodom Smithom sva pogruntala, da takole ne gre več naprej. Pa kaj, mislim, kaj sta vidva z gospodom Smithom malo takole, ali kaj, ha? Ti se kar zafrkavi, ampak zdaj boš debel pogledal. Oba boste debel pogledala, kaj vama bom tole povedala. Wow, no, če bova pa debel pogledala, pol pa povej. No, prav zanima. Pogruntala sva, da naša nadaljevanka potrebuje novega igralca. Mater ste vidva otročje. No, glede na to, je dobil Smith genialno idejo in zdaj kliče v Ameriko in bo probil zrihtati Kevina Costnerja. Ja, seveda, valjda, mislim, ta bo pripelil Arnolda Schwarzeneggerja, veš. Bruce Willis pa itak hoče stalno na TV Dober dan prik. Ja, pa, James Dean bi tudi prišel sam, a veš, onak je umrl. S kakšnimi primitivci moram jaz delati? Ja. Too much. Daj greja naprej, koliko. Yes, yes, yes. Pa reče, da mi nismo lakeji. Srečko ti pa slovenski. Sem vse zrihtil. Ja, a vam je gospodična povedala, kej? A tole za Kevina Costnerja, je, ja. Je, je. No, tu sem mislil. Right now sem govoril po telefoni z njegovom agent. Aha. And ke slučaj ne glih potuje po Jurep, ni nobenega problema, da ne bi še umeglenik priletel. Ah. Kaj je, to bo pa še en njegov dvojnik. Nič dvojnik, se nismo dvojna televizija. Ta pravi Kevin Costner, personally. No, kaj zdaj? Zdaj se ne boste režali, a? No, no ja, je pa res, da imam še ena malo manj fajn novica. Kakšno? Je hodu expensive tale rakun, veš. Ne bo mogel čisto cela serija igrati, veš. Je kot pa lahko? Ja, na, tako malo manj, čakaj, če točno pogledava. Če vzameva dnega urna postavka, in pa množima z našim cajtem od serijala, in pa šteme še potne stroške. Kva pa malca? Malca vzbuj prinesu, kaj. Tu praviš, DDV, da smem pa zabit. In če tu pa množima z tule, in da dama tu pa skip pa tegnema, pa z našim dnarem pa delima. Ja, no, takole, otprilike 5 sekund bi lahko igral. Ja, kej, sej naseljem dnarja, kej. Dej, kdo je, ti si? Tis. Jaz sem. Kdo šest? Zadeta, 4 tonka. 4 tonka, jaz sem kar Schwarzenegger. Podrepnik. Mirko, se slišal. Kva se je pa zgodil? Prihaja Kevin D. Costner! Kašen kostolomac! Kam se skrijeva? Kam se skrijeva? Mirko! Pa to je ator, igralec! Ti pa nisi tega takoj povedal, kaj? Jaz sem pa mislil, da je pa šel kašen kostolomac, ki sva mu kaj ukradla, pa ne rad. Malo se su. Veš kaj, nič se su, mi da bova s tem zaslužala. Z
zaslužila, je pa zaslužila, kako se, kako že neko je on? Kevin D. Costner! Nove poslovne priložnosti. Vidiš? Je lep, a? I še tega pa jaz poznam. Ta je igral v zadnji večeri. Ne, to je bil tisti Matjaž D. Jausnik. Ma stupido, un od zadej, un ta črn, ta lep, no. To sem bil pa jaz. Kozara. Mirko. Sutiska. Bitka do Neretvi. Balkanski špion. Mirko. Kuda idu divlja svinje? Mirko. Pa to je ameriški igralec. On je igrao u questi bodyguards Whitney de Houston. Potem je igrao u Team Cup o golfu. E pa il postino, veš, postari. Arias. In. Košti dilo znamo kaj? Sem slišal, da ga je Smith poklical, da bo snemal u nasa zajfenica. On ga je lahko poklical, sam mi imamo nobenga denarja, kdo pa to plačal? To mene ne zanima. Časti Smith. Jaz bom z njim zaslužal. Mene prav zanima, kako se ti tole predstavljaš. Zaslužal. Sedi, sedi. Mirkec. No. Pogledaj. Questa ura sam jaz kupio od mojega Fabriciota za piskavih reci in pisi $1,600. Ma zdaj jo bom Kevinu D. Costnerju prodal za... za... $10,000! Ti pa si blesel! Ter pa tle noter nekaj manjka! Dega nasretna razoš, Amerikanci res demarski kupujejo, ampak na takele finte pa na bojo nasedel, ti jaz povem. Ni šans. V redu, bom pa sam naredil. Samo hočem, da veš, da smo mi Italijani učili Amerikance biznis. Ha, ha, ha. Si slišal za onega in je bil Al Caponeta? Al Capone pa ni bil noben trgovc, je bil čist navaden mafic, da už vidu. Da te bi sram tako govorit. Oni so bili najboljši trgovci z novci na svetu. Veš, čau! So bili trgovci z novci, so bili, ampak so bili ta boljš v blatem brezovc, do švedu. Paj ti, kostolomac. Da, jaz te. Ja tega na oštin kol naplahtov. Pa zakaj moram glih jaz nadomeščati tega Costnerja? Ne morete najti drugega za to glupo nalogo, daj. Poglej, če ti kaj ni prav, pa je do Mr. Smitha, pa se z njim zmena. Ampak veš, kaj on prav, za luft meša te ne rabimo. Gremo, še enkrat na začetne pozicije ti, sem ti, tja s hrbtom proti njemu. Ajde. Žučna je. Veš kaj, če se už tako drla, bom jaz zapustil vajo. Mislim, too much. Jesus Christ, da gremo. Gremo. Maurizio. Si to ti? Nisem te videla že od otroštva. Jaz seveda ne, kaj pa slepa, kaj kura. Amanda, no! Stop! Stop! Ja, mislim, kaj se ti greš, no? Costner bo tukaj čez par ur, moramo to zvadat, no, dej, gremo še enkrat. Ja, pa meni je to čist mim, da ne reče niti besede, pa ne vsaj pozdrav ali pa reče, koliko je ura ali pa kva dogaja ali pa ne vem kva. Kaj si ti predstavljaš? Da se bo šel naučit, kaj? Zdravljico v belokranskem narečju? Mislim, jaz vem, koliko so obremenjeni te ameriški igralci. On se ne bo šel učit sloveščine za teh 5 sekund. Dej, gremo. Ajde! Maurizio, si to ti? Nisem te videla že od otroštva. No, si tega pa ni treba vadat. Ja, pa... Pa dej, no, mislim... Samo, sva rekla, da sva sam prijatelja. Ja, in kva? Ja, no, prijatelji se ne poljubljajo na tak način. Mater si amaterka, Costnerja boš pa pol kušelna, ali kaj? Ne, ne Costnerja, ne tebe, ne nobenga. Kaj pa kavaco? Ne, tudi njega ne. Kaj se pa ti greš? Mislim, za koga se pa ti imaš? Mislim, a veš,
Kaj si ti predstavljaš, da si? Marsi katera bi bila pripravljena ubijati za tako vlogo ali pa za kavaco ali pa, mislim, ti pa takole. Me prav nič ne zanima, jaz se tega ne grem. Kaj si pa ti predstavljaš, da boš ti stala tlele klipo bok, on bo pa delo stoje pred tabo? To ne bo šlo. Sam ne bom se z njim poljubljala. Jaz ne morem verjeti. S kom imam jaz opravka? Takšen amaterizem ni tega nikjer. Hvala lepa. Kakšen amaterizem? Kaj so pa naredila? So? Jaz tako ne morem delati. To niso nobeni igravci, to niso niti amateri, to so navadni sralci. Nekaj tezi. Kaj se je pa zgodilo, kaj? Ana je rekla, da ne bo kušila Kostnerja. No, zakaj pa tu? Kaj pa vem, amaterka pač. Ja, kaj ćemo pa zdaj narediti? No, jaz sem še zmeraj pripravljena odigrati vlogo Emanuele. Ja, vem, da se, no, vem, Amanda, ampak... Ti si scenaristka, no. Ja, ampak scenarij je že napisan in jaz to vlogo lahko odigram najbolj, zato ker jo najbolj čutim. Ja, kaj ćemo pa zana narediti? Ana, je kar na cesta nabrišemo, ja, ljudje se je navajem. Se bom zmislila za njo eno novo vlogo, tako lažjo, manj problematično, tako da bo volk sit in koza cela. No, zdaj pa še dodatni stroške živalmi, ali kaj? Te ne pa zdaj koza najdem. Ne, mister Smith, to se sam tako reče. A ja! A ja, tiste pregovor, ja, ka volk koza pa je pa iz sed pa riga pa... Ja, tako je, ja. Pozabil sem, ja. Ja, se mi je zdel, da vi to morate poznati, ja. A potem velja. Jasne, da. Nej bo. Jo, mister Smith, ne bo vam žal, jaz bom tako dobra. Vi ste najboljši direktor na svetu, njega tazga. Genijal! Čau! Te bo same take delavce. Pa glej, punca. Dve dele na enkrat bo delala, pa še svojega direktorja spoštuje. Da bi se človek kar v jezik užaru. Samo kaj ti, jaz sem se zmenila, da bova sam prijatelja. Ja, pa če to je bila vse skup sam igra, fikcija, razumeš? Ja, ampak ti ne štekaš, zame to ni igra, veš, poljub je, le poljub in tako bi lahko izzivala najina čustva, veš? Jo, si pa res amaterka, no. No, takole, s Mitom sva se zmenila, da se ti ne bo treba poljubljati. No, končno, sta se tudi vidva s Mitom neki pametnega zmenila. A bosta spremenila scenarij? Ne, to ne, samo vloge bomo malo zamenjali. A res? Kako pa? Tako, da boš ti dobila eno tako vlogo, ki ti je bolj pisana na kožo. Zdaj boš lahko samo stala klipov bok. Kaj? Ti boš hišna pomočnica in vse, kar boš počela, je to, da boš stala s pladnjem v roki. Kva se ti greš, a? Čak, bom jaz. Všece. Zdaj pa ti meni pove, kdo bo igral Emanuela? Nekdo, ki ni tak amater, ka vidva. Kva? Nekdo, ki zna ločiti igro in stvarno. Nekdo, ki ima do vsega tega bolj profesionalen odnos. Ja, me prav zanima, kdo bi to lahko bil. Emanuelo zdaj igram jaz. Pa kva se ti greš? A ti misliš, že bo mi plasala, kakor šti pisala? Pa karkol si boš mislila, bo naredila, ali kva? Ljubica, ne se vznemirjati. Ker lahko pomočnico spremenim v neki, kar ti je še bolj na kožo pisan. Dobar, ne bom se vznemirjala, ker je to itak brez veze. In jaz ne vem, kako vi mislite, da bo ta Kostner res prišel. Ja, se to se pa meni tudi zdi čuden. Po moje nas Smith farba. Ja, vznemirjati se je pa res čist brez veze. Dihi.
Lucio! A si to ti! Nisam te videla že od otroštva. Samo, a nisi rekao da navrjamaš da bo Kosna res pršel? Viš kaj, za vsak slučaj, če pride, ne, bi bilo fajn zvada, zihar je zihar. Pa ne več prekinjati in moto tvajo. Kostner je prišel! Po pa ti tle stojiš kali po bok, ben mi po kostumu od Emanuele, ajde gremo! Viš kaj, deva še malo obnoviti mizansceno pa fizikalije. Aha, prav sem, a veš, zdi se mi, da tekst ni problematičen. Deva vadat sam poljub. Kostner je prišel. Kako pa kaj? Biznis, a? Niti ni pogledal ure. In potem me je pa prijel tisti njegov bodyguard. In je rekel, da sem Gypsy Ronzinger. A veš, da te to še lepo povedal? Kaj te, če mene vprašam, rekel, da si ti je navaden zgan. No, mi se reči, če se sam hecam, no, sej. A veš, ti da znaš trgovati to z Amerikancem? Amerikanci napadijo kar na enostavne finte. To je moraš prodati nekaj ekstravagantnega, pa na kakšen tak poseben način. Kako pa ti to misliš? No, vidiš, a te bi te rekel nekaj od mene zvedel, a ne? Jaz ti bom pa povedal, če boš prsluknil. A ne? Ti bi meni rad pomagal, da... Mi Italijani smo znani po trgovanju. Ti si pa Gorenc in ti si pa znan čisto po enem drugem. Mi smo Gorenci poznani pa po poslovanju. In zato ti bom za tale moj krasen posel, za tale moj nasvet zraven zaračunal še maržo poleg osnovne cene, pa ta malo DDV, pa še ta velik DDV. No, Mirko. No, potem mi pa povej, no, kako bi ti meni pomagal. Dobar, potem pa pošljuš. Mirno! Sedi! Pošli se na posluh! Tako je bilo to. To je bilo še takrat, ko sem jaz še v staro partijsko, kumrovško, ekonomsko šolo hodil. Takrat so nas še učil, kako se krade. Da už vedu, ampak takrat kva smo mi počeli Amerikancem. Mi smo jim milijarde, biljone, trilijone denarja stisnili pa pokradla. Pa tudi pet para jim nismo nazaj vrnili, da boš vedel. Mirko, mene ne zanimajo te vaše ekonomije, pa nekaj jemanje krediti in ne vrača. Pa tudi questi cowboys meni ne bo dal nobenega kredita. In tebi ne bom dal nobene provizije. In bom jaz pokazal, kdo je Gypsy Rom Zingaro. Zgrn. Za posel se pa pod nosem obriš. Takole. Kva je res treba to
bolj kvadi ta poljub ali puga. Me čisto cera. Ej, dej palček, ti sam pas, da ti na kamera zarosila. Veš kaj, Samči, to je že prav nagravže, no. Tu ni za nikamor, dajte se pogledat mal, no. Porka duš, kva se vsega ljudina spolne, sem da jim delat ne treba. O, Madonna, bila je bilo tlele malo miru, spoh ne morem vedat. A, bi lahko tudi jaz poljub vado? Ti izi, zdi se mi, da je bilo dost vaje. Ampak, a ste mogoče razmislili, kaj pa, če bi v tem prizoru sploh ne bi bila Emanuela pa Kostner, ampak bi bila kar samo pa Kostner, ki je tako zdaj dost bolj modern, res, prašte vse moje frende, res. Me to zdi super, res, super. Če se kdo sam poskusil zasmejat, jih bo dubu. Jaz pa ti bila tog cajta, no, dej mi to, Kostner bo vsa hip tle. Še čevle imam zate. Hvala. Samo ti bod, mi ni treba čist nač govorit. Mirko, zdaj sem mu pa rekel, da je to zelo draga ura. In me je pogledal in je rekel, how much? In sem mu rekel, $1000. In potem je pa se začel smejati in je rekel, da on nikoli ne kupi tak sve po ceni vzhodnjaške ure. Prekleta banda mafijska. Ameriška prekleti skoriščevalca. Če jih ne bi tist firbec Krištof Kolumb takrat odkril, še danes bili nek zahojen tam v navaden Amerik. Takrat smo mi pa že tist sajt, a razumeš, nosil zlate ure na vzhodu. Da uvedu. Mirko, pomagaj. Ja, ti bom pomagal, a veš, kva morava narediti? Kaj? Treba ga je obvestiti, da imamo tle eno zelo staro. Dragoceno uro. Ja, samo mi nimamo nobene dragocene stare ure. A da nimamo? Ni. To je pa tista nova. Trenutek. Še rekvizit. Mirko! Maš pa skor 2 ure. Za iznar. Ja, Mirko, kaj pa zdaj? Ja. Zdaj je pa treba najdeti samo še ta pravo ceno. Ej, Mirko, reci vam mu $2000. Kakšne $2000? To mora biti 100 000. Milijon, ne. $500 000. Mirko, ti si reci in pisi zmešan. Lahko da sem zmešan, ampak sem pa ta prav gorenjski biznismen. Mirko, dajva roka v mi, je? Naprav. Roka, Mirko, roka, Franko, roka v mi, je! Roka, Mirko, roka... Dikaj! A možeš biti izmeril vsak dan tukole plesa, da se reš takle igrce? Vzam tole starinsko uro, pa mojo pet prodati za $500 000. Pa daj mi napriješ brez znanja nazaj. Gremo. Levo, mirno, naravnost. Zdaj vidim. Pa je. En udarc, pa je stara ura. Faj! Ne, to je pa kaj. Dobar dan. Šta je soljo usluga, servis? U trenutku česa, kaj na robe, kaj zrihtamo, u trenutku česa. Julio, gremo dol, hiter scene, kad bomo... Ej, nemoj ti mene! Nemoj mene, nisam ja od onih! Ej, hodi! Aha! Pazi, izi, snemaj! Grejo, akcija! Ej, Sale, Jesse! You!
okay. Maurizio, a si to ti? Nisam te videla, že od troštva. Aha! Ha! A kaj je sa tim cipolama, čeorima, moramo te uzlihtom u trenutku očesa snimati to, a? Stop! Tule pa ne bi po najbolje. Super! Neće se to zdjelo, super! Ne, moramo hitro še ekrat posnijeti. Stop! Time's up. Ne. Come on. Ne, Kevin! Come back, stop. Kevin! Še ekrat moramo! Kevin! Ne, no! Pa ni to neć, gospodična, to vam ja zrihto, a? Ne plaći dušo, ja ću ti doći. Allora, attenzione, sem Franco Marcatori, zamejski Slovenci, Sicilija doma. Pesce e spada, vino Marsala, vulcano Etna, za vratom Ketna. Jej zlata, ni za pesan, kaj gledaš, skupi, spaćaš tri do bis, dva. Naročaš pronto, pri meni je skonto, sem zamejski Slovenci, iz Sicilija doma. Trgujem, za poreklo od rova, jaz ne sprašujem. Pri meni garancija nič ne velja. Ko kupiš, kupiš, čao papa. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor. Ne, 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 ne. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor. God damn it, to je unbelievable! Ste vi čisto si zmešani, ali kaj? A vi veste, koliko denarja je šlo takole v lift, kaj? Gospod Smith, vse smo se trudili tako s tehnično... Ti pa kvajt, kaj te ni noben neč prašal. In kaj pa je tista Amanda? Se moram z njo neki prsen ali pa govorit? No, jaz ne vem, mi smo šli samo, ona je pa kar zginila. Kaj zve? Ona nijo. Se res? Ja. Kje je pa Amanda? Če je najdeš, je povej, da je bom jaz tudi najdu. Vsakega, ki ga išem, ga tudi najdem. Zamejski Slovenc iz Sicilija doma. Prodajemo, kupujemo, veliko trgujem. Mirko, si tu? Mirko, poglej. Sem mu prodal ura, pa se dosti drugih stvari. Sem zaslužil. Ja, v redu, ja. No, to je tvoja provizija na Gorinskem. Ize... Smit! Kaj imaš pa ti tole? Mani tukaj, kaj? Veš kaj, to sem delal biznis Kevin D. Costner. Kaj? Ti si delal biznis Kevin Costnerjem? Ja, to je bil moj osebni, personalni biznis. Te bom jaz dal personalni biznis. To je bil biznis od TV Dobar dan. Sem jaz personalni tega Costnerja sem prepelal. Ti se pa v svojem delovnem cajte biznis delal, te bom dal na disciplinska. Ne, Smit, to sem si jaz mislil. Bom te dal zmislil. Kaj? God damn it. Pa ne še kaj dure, če? Da ni fajn delati s temi stupidi Amerikanci, kaj? Je. Tule bo šla za stroške, adija. Smit, daj, to sem jaz na no jaz. Way. Smit! Vesel, boš ti zdaj videl, veš kaj, kdor laže, ta tudi krade. Kar je dano, je v zlato jamo zakopano. Zlate jame pa ni, zaradi tega se pa vse nazaj dobi. To tebe samo tvoj jezik toče. Poleg tega smo pa ti še provizijo dolžni. Daj, ne bodi tako Gorenc. Ti smo Italijan. Gorenc. Ti smo makarona. Gorenc. Makarona. Gorenc. Gorenc. Skrn. Ti si skrn. Skregan. Amanda.
Jaz sem hotla sam ti reči, da... Ne, slučajno ne bi komu rekla, da si me videla jokat. Ne, Amanda, jaz sem ti hotla... Če boš komu rekla, ti bo žal, a me razumeš? Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Ne morem delati. To niso nobeni igravci, to niso niti amateri, to so navadni sranci. Kaj se je pa zgodilo, Amanda? Ana je rekla, da ne bo. Je pa vas, ja. Ćemo biti zvijezde. A, ti pjevalka, a ja muzičar. Ma snimat ćemo ploče, kasete i ovaj DVD. Kakav DDV? DVD što se metne, a ja ću biti tvoj menadžer. Evo, mi smo došli, prišli jer imamo super ideju kako dosti puno velik dinarija zaslužiti. Vsi vemo, da fata ne zna pet. Ampak, če ji pa tele smeti vržemo po tleh, pa ona pade v tist svoj žmoht. Vam povem pa pojekat ta prava operna svetovna pjevalka. A jasno? Atencion! Fatima in SM! Smedari! Naša igralka odigra prizore iz Fatine preteklosti. Je, to je super, mislim, to štekam, dobra ideja, ampak kdo bo pa igral, a veš, to fato iz pred 20 let? Je, to pa ja, ja, sem, no. Kira? Ja, Ana. Ana? Ana? Ja. To bi bilo po svoje zanimivo, veš, da vidimo Ano kot malo busanko, ne? Oh. Gospodična scenaristka zadovoljna? Ja, lepotička si prava, pokaž zobka. Anost! Da je vidim. Pa je. En udarc, pa je stara ura. Fej! Ne, ja, to je pa kaj. Dobar dan, šta je soljo usluga, servis, u trenutku česa, kaj narobe, kaj zrihtamo, u trenutku česa. Soljo, gremo dol, hiter scene, kad bomo... Ej, no nemoj ti mene, nemoj mene, nisam ja od onih. Ej, hodi, aha. Pazi, izi, snemaj. Grejo, akcija! Grejo, akcija!
sale, gdje si? Gdje? It's okay. You can go. Maurizio, ma sei tu qui? Nisam te videla, c'è da troštva. Cipolama, čeorima, moramo te ozlihtamo u trenutku, če se snimati stop, to, a? Stop, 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 super, meni se to stelo, super. Ne, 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 moramo hitro še enkrat posnijeti. Stop, stop, stop. Time's up. Ne. Come on. Ne, Kevin, Kevin, come back, stop. Kevin, še enkrat moramo, Kevin, ne, no. Ni to neć, gospodična, to vam ja zrihto, a? Ne plaći dušo, ja ću ti doći. Allora, attenzione, sem Franco Marcatori, zamejski Slovenci, Sicilia doma. Pesce e spada, vino Marsala, vulcano Etna, za vratom Ketna. Jej zlata, ni za pesa, kaj gledaš, skupi, spačaš tri do biš dva. Naročaš pronto, pri meni je skonto, sem zamejski. Slovenc iz Sicilija doma. Prodajam, kupujem, na veliko trgujem, za poreklo od rova jaz ne sprašujem. Pri meni garancija nič ne velja, ko kupiš, kupiš, čao papa. Nema neokol govor, neokol govor. Eno darc, pa je stara ura. Ja, to je pa kaj. Dobar dan, dobar dan. Šta je soljo usluga, servis? U trenutku česa, kaj na robe, kaj zrihtamo u trenutku česa. Soljo, gremo dol, hiter scene, kad bomo... Ej, no nemoj ti mene. Nemoj mene, nisam ja od onim. Ej, hodi. Aha. Pazi, izi, snemaj. Grejo, akcija! Ej, sale, gdje si? Gdje? It's okay. You can go. Nisam te videla, že od troštva. Aha! Ha! A kaj je sa tim cipolama, čeorima, moramo te ozlihtamo u trenutku, če se snimati to, a? Stop, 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 stop! To ne pa ne po najbolje. Super, meni se to stelo, super. Ne, ne, moramo hitro še enkrat posnijeti. Stop, stop, stop. Time's up. Ne. Come on. Ne, Kevin, Kevin, come back, stop. Kevin, še enkrat moramo, Kevin! Ne, no, no, Kevin! Pa ni to neć, gospodična, to vam ja zrihto, a? Ne plaći dušo, ja ću ti doći. Allora, attenzione, sem Franco Marcatori, zamejski Slovenci, Sicilia doma. Pesce e spada, vino Marsala, vulcano Etna, za vratom Ketna. Jej zlata, ni za pesa, kaj gledaš, skupi, spačaš tri do biš dva. Naročaš pronto, pri meni je skonto, sem zamejski Slovenc, iz Sicilia doma. Trgujem, za poreklo od rova, jaz ne sprašujem. Pri meni garancija nič ne velja, ko kupiš, kupiš, čao papa. Nema neokol govor, neokol govor.
Amanda, jaz sem hotla sam ti reči, da... Ne slučajno ne bi komu rekla, da si me videla jokat. Ne, Amanda, jaz sem ti hotla... Če boš komu rekla, ti bo žal, a me razumeš? Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Nobeni igravci, to niso niti amaterji, to so navadni sranci. Kaj se je pa zgodilo, Amanda? Ana je rekla, da ne bo. Lepo vas je! Ćemo biti zvijezde. A, ti pjevalka, a ja muzičar. Ma snimat ćemo ploče, kasete i ovaj DVD. Kakav DDV? DVD. A već, onak je malo. S kakšnimi primitivci moram jaz delati? Tumač. Da gre naprej, koliko? Yes, yes, yes! Pa reče, da mi nismo lakeji, srečko ti pa slovenski. Sem vse zrihtil. Ja, a vam je gospodična povedala, kaj? A tole za Kevina Costnerja, je ja? Je, je. No tu sem mislil. Right now sem govoril po telefoni z njegovom agent. Aha. And ke slučajno glih pa tuje po Jurep, ni nobenega problema, da ne bi še... Umeglenik pa leto. Kaj je, to bo pa še eni gov dvojnik. Neč dvojnik, se nismo dvojna televizija. Ta pravi Kevin Costner, personally. No, kaj zdaj? Zdaj se ne boste režali, a? No, no ja, je pa res, da imam še ena malo manj fajn novica. Kakšno? Je hodu ekspensiv tale rakun, veš. Ne bo mogu čisto cela serija igrat, veš. Je kot pa lahko? Ja, na tako malo manj. Čakaj, če točno pogledava, če vzameva od njega urna postavka, and pa množima z našim cajtem od serijala, and pa šteme še potne stroške. Kva pa malca? Malca vzboj prinesu, kaj. Tu praviš, DDV, da smem pa zabit. And če tu pa množima stule, and da dama tu pa skip pa tegnema, pa z našim dnarem pa delima. Ja, no, takole,
Otprilike 5 sekund bi lahko igral. Ja, Pink. Sej naseljem dnarja, Pink. Dej, kdo je? Ti si? Jaz. Pa šest. Zadeta, 4 tonka. 4 tonka? Jaz sem kar Schwarzenegger. Podrepnik. Mirko, Mirko, si slišal? Kva se je pa zgodil? Prihaja Kevin D. Costner. Kašen kostomac. Kam se skrijeva, kam se skrijeva? Mirko. Pa to je ator, igralec. Tega pa niste ga takoj povedal, kaj? Jaz sem pa mislil, da je pa šukal še en kostolomac, ki smo mu kaj ukradla, pa ne rad. Malo se su. Veš kaj, nic se su. Mi da bova s tem zaslužala. Zaslužala. Kako že nekaj on? Kevin D. Costner! Nove poslovne priložnosti. Vidiš, je lep, a? In še tega pa jaz poznam. Ta je igral v z... Amaterka pač. Ja, kaj ćemo pa zdaj narediti? No, jaz sem še zmeraj pripravljena odigrati vlogo Emanuele. Vej mi se, no, vej Amanda, ampak ti si scenaristka, no. Ja, ampak scenarij je že napisan in jaz to vlogo lahko odigram najbolj, zato ker jo najbolj čutim. Ja, kaj ćemo pa zana narediti? A ne, je kar na cesta nabrišemo, ja, ljudje se je navajem. Se bom zmislila za njo eno novo vlogo, tako lažjo, manj problematično, tako da bo volk sit in koza cela. No, zdaj pa še dodatni stroške živalmi, ali kaj? Te ne pa zdaj koza najdem. Ne, mister Smith, to se sam tako reče. A ja! Ja, tiste pregovor, ja, ka volk koza pa je pa iz sed pa riga pa. Ja, tako je, ja. Pozabil sem, ja. Ja, se mi je zdel, da vi to morate poznati, ja. A potem velja. Jasne, da. Nej bo. Jo, mister Smith, ne bo vam žal, jaz bom tako dobra. Vi ste najboljši direktor na svetu, ni ga ta zga. Genijal. Čau. Te bo same take delavce, pa glej jabunca. Dve dele na enkrat bo delala, pa še svojega direktorja spoštuje. Da bi se človek kar v jezik užaril. Samo kaj ti, jaz sem se zmenila, da bova sam prijatelja. Ja, pa Anči, to je bila vse skup sam igra, fikcija, razumeš? Ja, ampak ti ne štekaš, zame to ni igra, veš, poljub je, le poljub in tako bi lahko izzivala najina čustva, veš. Jo, si pa res amaterka, no. No, takole, s Mitom sva se zmenila, da se ti ne bo treba poljubljati. No, končno, sta se tudi vidva s Mitom nekaj pametnega zmenila. A bosta spremenila scenarij? Ne, to ne, samo vloge bomo malo zamenjali. A res? Kako pa? Tako, da boš ti dobila eno tako vlogo, ki ti je bolj pisana na kožo. Zdaj boš lahko samo stala klipov bok. Kaj? Ti boš hišna pomočnica in vse, kar boš počela, je to, da boš stala s pladnjem v roki. Kva se ti greš, a? Čak, bom jaz. Všece. Zdaj pa ti meni pove, kdo bo igral Emanuela? Nekdo, ki ni tak amater, ka vidva. Kva? Nekdo, ki zna ločiti igro in stvarno. Nekdo, ki ima do vsega tega bolj profesionalen odnos. Dej, gremo. Ajde! Mauricio, si to ti. Nisem te videla že od otroštva. No, zdaj tega pa ni treba vaditi. Ja, bab. Pa daj, no, mislim. Samo, sva rekla, da sva sam prijatelja. Ja, in kva? Ja, no, prijatelji se ne poljubljajo na tak način. Mater si amaterka, Costnerja boš pa pol kušelna, ali kaj? Ma ne, ne Costnerja, ne tebe, ne nobenga.
Kaj pa kavaco? Ne, tudi njega ne. Oh. Kaj se pa ti greš? Mislim, za koga se pa ti imaš? Mislim, a veš, kaj si ti predstavljaš, da si? Marsikatera bi bila pripravljena ubijati za tako vlogo ali pa za kavaco ali pa, mislim, ti pa takole. Me prav nič ne zanima, jaz se tega ne grem. Mislim, kaj si pa ti predstavljaš, da boš ti stala tlele klipo bok, on bo pa delo stoje pred tabo? To ne bo šlo, ne? Sam ne bom se z njim poljubljala. Jaz ne morem verjeti. S komom jaz opravka, takšen amaterizem, ni tega nikjer. Hvala lepa. Kakšen amaterizem? Kaj so pa naredila? Eh, so? Jaz tako ne morem delati. To niso nobeni igravci, to niso niti amateri, to so navadni sralci. Tehetizi! Kaj se je pa zgodilo, kaj? Ana je rekla, da ne bo kušila Kostnerja. No, zakaj pa tu? Kaj pa vem, amaterka pač. Ja, kaj ćemo pa zdaj narediti? No, jaz sem še zmeraj pripravljena odigrati vlogo Emanuele. Ej, vem bi se, no, vem, Amanda, ampak ti si scenaristka, no. Ja, ampak scenarij je že napisan in jaz to vlogo lahko odigram najbolj, zato ker jo najbolj čutim. Ja, kaj ćemo pa zana narediti? Ana je kar... Na cesta nabrišemo, ja, ljudje se je navajem. Se bom zmislila za njo eno novo vlogo, tako lažjo, manj problematično, tako da bo volk sit in koza cela. No, zdaj pa še dodatni stroške živalmi, ali kaj? Te ne pa zdaj koza najdem. Ne, mister Smith, to se sam tako reče. A ja! Ta je tiste pregovor, ja, ka volk koza pa je pa iz sed pa riga pa... Ja, tako je, ja. Pozabil sem, ja. Ja, se mi je zdel, da vi to morate poznati, ja. A potem velja. Atla! Pa tudi pet para jim nismo nazaj vrnili, da boš vedel. Mirko, mene ne zanimajo te vaše ekonomije, pa nekaj jemanje krediti in ne vrača. Pa tudi questi cowboys meni ne bo dal nobenega kredita. In tebi ne bom dal nobene provizije. In bom jaz pokazal, kdo je... Gypsy Rom Zingaro. Zgrn. Za posel se pa pod nosem obriš. Takole. Palček, ti sam pas, da ti nao kamera zarosila. Veš kaj, Samči, to je že prav nagravže, no. Tu ni za nikamor, dajte se pogledat malo, no. Porka duš, kva se vsega ljudina spolne, sem da jim delat ne treba. O, Madonna, bila je bilo tlele malo miru, spoh ne morem vedat. A, bi lahko tudi jaz poljub vado? Ti, Izi, zdi se mi, da je bilo dost vaje. Ampak, a ste mogoče razmislili, kaj pa, če bi v tem prizoru sploh ne bi bila Emanuela pa Kostner, ampak bi bila kar samo pa Kostner, ki je tako zdaj dost bolj modern, res, prašte vse moje frende, res. Me to zdi super, res, super. Če se kdo sam poskusil zasmejat, jih bo dubil. Kje jsi pa ti bila tog cajta, no? Dej mi to, Kostner bo vsa hip tle. Še čevle imam zate. Čevle imam zate. Hvala.
storiti. Samo ti bot, mi ne treba čistnač, govorit. Trgujem, za poreklo od rova, jaz ne sprašujem. Pri meni garancija nič ne velja. Ko kupiš, kupiš, čao, pa pa. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor. Ne, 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 ne. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor. God damn it, to je unbelievable! Ste vi čisto si zmešani, ali kaj? A vi veste, koliko denarja je šlo takole v lift, kaj? Gospod Smit, vse smo se trudili, tako ste gniš... Ti pa kajt, kaj te ni noben neč prašal. In kaj pa je tista Amanda? Se moram z njo neki prsen ali pa ga vort? No, jaz ne vem, mi smo šli samo, ona je pa kar zginila, kva je zve? Pona njo. Se res? Ja. Kje je pa Amanda? Ja. Če je najdeš, je povej, da je bom jaz tudi najdu. Vsaka, ki ga išem, ga tudi najdem. Zamejski Slovenc iz Sicilija doma. Prodajemo, kupujem, na veliko trgujem. Mirko, si tu? Mirko, poglej, sem mu prodal ura, pa se dosti drugih stvari, sem zaslužil. Ja, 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 v redu, ja, no, to je tvoja provizija na Gorinskem. Ize... Smit! Kaj imaš pa ti tole? Mani tukaj, kaj? Viš kaj, to sem delal biznis Kevin D. Costner. Kaj? Ti si delal biznis Kevin Costnerjem? Ja, ja, to je bil moj osebni, personalni biznis. Te bom jaz dal personalni biznis. To je bil biznis od TV Dobar dan. Sem jaz personalni tega Costnerja sem prepelal. Ti se pa v svojem delovnem cajte biznis delal, te bom dal na disciplinska. Ne, ne, se, smit, to sem si jaz mislil. Te bom te dal zmislu. Kaj? God damn it. Pa ne še kaj dure, ja če? Da ni fajn delati s temi stupidi Amerikanci, kaj? Ja, ja, ja. Tu ne bo šla za stroške, ne, adija. Smit, smit, daj, to sem jaz na no redi zvej. Smit! Veš, boš ti zdaj videl, veš kaj, kdor laže, ta tudi krade. Kar je dano, je v zlato jamo zakopano. Zlate jame pa ni, zaradi tega se pa še nazaj dobi. To tebe samo tvoj jezik toče. Poleg tega smo pa ti še provizijo dolži. Ajde, daj, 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 ne vodi ta Gorenc. Tis pa Italijan. Gorenc. Tis pa makarona. Gorenc. Makarona, Gorenc. Gorenc. Skrn. Tis skrn. Skregan. Njega ne. Kaj se pa ti greš? Mislim, za koga se pa ti imaš? Mislim, a veš, kaj si ti predstavljaš, da si? Marsi katera bi bila pripravljena ubijati za tako vlogo ali pa za kavaco ali pa, mislim, ti pa takole. Me prav nič ne zanima, jaz se tega ne grem. Mislim, kaj si pa ti predstavljaš, da boš ti stala tlele klipo bok, on bo pa delo stoje pred tabo? To ne bo šlo, ne? Sam ne bom se z njim poljubljala. Jaz ne morem verjeti. S kom imam jaz opravka, takšen amaterizem ni tega nikjer. Hvala lepa. Kakšen amaterizem? Kaj so pa naredila? Eh, so. Jaz tako ne morem delati. To niso nobeni igravci, to niso niti amateri, to so navadni sralci. Nekaj tezi. Kaj se je pa zgodilo, kaj? Ana je rekla, da ne bo kušila Costnerja. No. Zakaj pa tu? Kaj pa vem, amaterka pač. Ja, kaj ćemo pa zdaj naredit? No, jaz sem še zmeraj pripravljena odigrati vlogo Emanuele. Ja, vem, da se, no, vem, Amanda, ampak ti si scenaristka, no. Ja, ampak scenarij je že napisan in jaz to vlogo lahko odigram najbolj, zato ker jo najbolj čutim. Ja, kaj ćemo pa zana naredit? Ana je kar... Na cesta nabrišemo, ja, ljudje se je navajem. Se bom zmislila za njo eno novo vlogo, tako lažjo, manj problematično, tako da bo vok sit in koza cela. No, zdaj pa še dodatni stroške živalmi, ali kaj? Te ne pa zdaj koza najdem. Ne, mister Smith, to se sam tako reče.
A ja! Ta je tiste pregovor, ja, ka volk koza pa je pa iz sed pa riga pa... Ja, ja, tako je, ja. Pozabil sem, ja. Ja, se mi je zdel, da vi to morate poznati, ja. A potem velja. Jasne, da. Nej bo. Jo, mister Smith, ne bo vam žal, jaz bom tako dobra. Vi ste najboljši direktor na svetu, njega ta zgodom. Genijal! Čau! Te bo same take delavce. Pa glej, japunca. Dve dele na enkrat bo delala, pa še svojega direktorja spoštuje. Da bi se človek kar v jezik užaril. Samo kaj ti, jaz sem se zmenila, da bova sam prijatelja. Ja, pa če to je bila vse skup sam igra, fikcija, razumeš? Ja, ampak ti ne štikaš, zame to ni.